V razmišljanju bomo bolj preudarni in trezni. Naši načrti bodo konstruktivni, probleme pa bomo reševali na metodičen način. Merkurjevo področje je misel, znamenje pa kaže, na kakšen način in kako hitro naša misel deluje. Kar bomo rekli, bomo tudi mislili. Za izvedbo vsakršnih načrtov ali pisanje izpitnih testov se bomo temeljito pripravili. Sicer pa bomo prijetni in očarljivi sogovorniki. Sebičnost, ki jo je zaznati, ko je Merkur v ovnu, bomo dali na stran, naše izjave pa bodo dobro pretehtane.